Bon Jovi. Tako ti bo točno, ko sem jaz končal osnovno šolo in se spomnim valete, kako so tako rekli, ha, krovi so. Vsi so poprek so se drli. Ja, to so bili še cajti, ko smo se še lahko zbirali skupine. Evo še ena energijska bomba, ker se mi zdi, da to ponedeljek rabimo. Fading, v kratke. Ti popoldan po službi zmanjkuje energije. Stojiš neskončnikom. Vsak delovnik od 4 do 6. Prisedi in uživaj, pokrovitelj. Naše kmetijstvo in živilska industrija vas potrebujeta. Pomagajte, kupujte slovensko hrano. Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Ja, prosim. O, Jožo, servus, kaj delaš? Otec, tukaj je res Manolo, tri nečega, ti? Ej, griče, pa gled, tu pa nisi javno, olja, ti imam? Ja, prosim, tako je stalo, da so odprli, da grem še enkrat. Tehnični pregledi Avtokrka ponovno odprti. Bauhaus je spet odprt. Veselimo se vašega obiska. Bauhaus, da bo zares dobro. Poskrbite za svojo postavo že pred poletjem s edinstvenim izdelkom Bye Bye Cellulite, kozmetike Dr. Juhajm, ki zagotavlja takojšnji učinek. Pri nas ne kupujete upanja, ampak rezultate. Bye Bye Cellulite. Več informacij o izdelku na andreas.com. Pasja hrana.net. Naroči iz hotelja in ostani doma na varno. Pasja hrana.net, ker želimo najboljše za vaše hišne ljubljenčke. Imava okrog varajte. Kaj si bodo pa ljudje mislili? Samo brez panike, tu je konec. Popolno čistilo za vse vrste kamni in betonskih površin. Naroči preko spleta. konex-eu.com. Ponovno je čas, da zablestiš. Urbit. Je prepevanje tvoja strast? Potem je prišel čas zate. Iščemo spremljevalne vokale, ki bodo zapeli pesem in nastopili v videospotu z Bikul. Čas, da zablestiš. Urbit. Vabimo te k obisku Plečnikove svetličarne. Osebno ali v spletno trgovino. Plečnikova most svetličarna prikazit. Bauhaus je spet odprt. Veselimo se vašega obiska. Bauhaus, da bo zares dobro. Gume na dom pikas, gume na dom pikasi. This is a special report. Ne sekiraj se za viruse. Raje ostani doma in si privošči vutro. Dobih še v kioskih in 3-2 trafika. Vutra pikasi. Kje se zaščitna pleks iz tekla naroči? Enostavno na pos-plastika.si. Hitro, prestično, odlično. Pos-plastika.si. Ne izpostavljaj se in naroči slovensko ribo. Naroči ribe.si. Iščeš ljubezen, morda te že čaka. Zdaj v izolaciji imaš čas, da preveriš in se pridružiš ženitni posredovalnici Viktorija. Dobiva se na anamariaviktorija.si. Radio 1 Krvavec. Za toplo zimo in pomlad. Kurilno olje dostavlja Hubad. Nič 80-22-36. Bauhaus je spet odprt. Veselimo se vašega obiska. Bauhaus, da bo zares dobro. Lokalna hrana pika.org. Najdi domača živila v bližini svojega doma. Izbiraj med 400 plus ponudniki in 1000 plus izdelki po Sloveniji. Tvoja lokalna hrana. Lokalna hrana pika.org. Radio 1 Krvavec.